10 let nazaj, 4 karakteri ene sanje. Poskrbeti, da zvok in sporočila mladih skupin dosežejo javnost. Tako je nastal Mr. Mulli, ki je to soboto v Menzi pri koritu opihnil svečke in naznanil novo nadobudno obdobje, ki prihaja. Happy birthday, Mr. Mulli. Happy birthday to you. Mulli Records, kako ste sploh prišli na zamisel, da bi ustanovili svojo lastno založbo? V bistvu Mulli Records je nastal pred 5 leti. Kako je prišlo do tega, je v bistvu čist... istočasno igramo na Leni pa in v bistvu smo bili v poziciji, ko smo rabili izdati ploščo, hkrati nismo imeli na obzorju neko založbe, ki bi nam odgovarjala našim potrebam, oziroma željam. Hkrati smo vedeli, da imamo dovolj znanja, poznanstveno in vsega, da lahko sfuramo boljš kot nekateri ljudje, ki so sicer ponujali. Tako da v enem trenutku smo se odločili, da izdamo ploščo sami, hkrati smo istočasno ugotovili, da je še več teh bendov, frendov, ki v bistvu isto, imajo isti problem, imajo plošče, nimajo založbe in nekako pol je, v bistvu se je pol samo odvijalo naprej. Ne. Kako je sploh prišlo do Insane Mulli Records sodelovanja? Mislim, da so pač ljudje, ki delajo za Mulli Records, opazili, da pač igramo dosti koncertov okoli in mislim, da jih je to navdušilo, mogoče tudi kaj koncert, ki so nas živo videli igrati. Mislim, da je to najbolj pomembno pri celi stvari, živo bend. Zivijo, kaj dogaja? Rojstnodnevna zabava je bila v skladu z Mulli vizijo, multižanerski nastopi skupin Triple N Casino, Insane ter Ana Lene. Sreten rođendan Mulli Recordsu, samo stavite tak, jer takav label treba i Hrvatskoj, i Sloveniji, i Evropi, i svijetu. E, Mulli Records, se naj, pa še 6-krat toliko. Dogodek pa ni bil orientiran le na obletnico. Pod okriljem Mulli Records sta Insane in Ana Lena suvereno predstavila svoje nove kompaktne izdelke. In Konstantinopolis in Trust These Hands Are Worthless, ki se pridružujejo 18. dosedanjim izdajam založbe. Medtem ko so Cripple and Casino svoj istoimenski album prepustili vodstvu ameriške založbe Radio Is Down Records. Kako? MySpace Connects. In tvoja uprava danes si jo prilagodila priložnosti? Da, Alice in Wonderland. Kje je torta? Torta je v backstage-u. Ja, seveda je. To je sam izpekel. Seveda. Čestitke. Ja, vse najboljše še enkrat Mulli Records, pa hvala lepa za tvoj čas. Hvala.